več gledali. Ja. Torej, vidite, da dialogi zelo dobro sledijo temu, ko si jih je zamislil prejši govorec. Ja, tukaj le smo ostali. Skratka, skušali bom biti močna, je rekla Meta. Čula je že praviti, da tepejo na graščini, kako nanese kazen. Po 15, po 25, bote pozorni, koliko darcev so njej namenili. A ne? Pa koliko jih je hotel oče krničnik. Pri 50 udarcih se ponavadi začenja nezavestnost. A ne? Danes bi rekel nezavest. Meta se je odala zavestjo, da trpi po nedolžnem in to je dajalo dovolj moči. Oklenila se je stola z obema rokama in stisla zobe, da bi laže prenesla. Ko pa je čutila, da je birič viha krilo na hrbet, jo je stresla groza. Ali morate po golem telesu? Kako pa grlica nedolžna je robat odvrnil birič in iz plosko roko pritisnil nago zadnico na les, da jo je zazeblo pri srcu. Vidite, da je ta birič še malo bolj robat. Torej, to z nekim lestencem, pa s tem, da so jo zvil gor, to so si filmarji, ne, v tem prizoru, ko smo ga ravno kar se ogledali, dodali, ne, nič ne spremeni tega prizora, tukaj pač očitno na nekem učilnem stolu, na neki napravi privezana. Je pa tudi v originalnem delu, v originalnih samorastnikih pri Prežihovem vorancu opisano, da jo golo bičajo. Ne? In ravno ta prizor je pa en, ki sem zdi, da je v filmu umankal. Ne? Meta je že nekaj časa ležala, pripravljena na stolu, a martra se še ni začela. Martra pomeni mučenje, a ne? To, da se matraš. Torej, mučenje, ta proces se še ni začel. Kaj čakajo, je srepo vlekla sapo k sebi. Po tej sodbi, ki je bila zadnja v dobrliveški graščini, pa ljudje še dolgo niso mogli pozabiti, kako so se gospoda, torej vsi te, ki so jo dali, ki so obsodili na to kazen, zagledali v prelesno metino telo. Nikdar pa je še niso videli tako lepo oblikovanih nog, tako bele kože in tako zapeljivega čara. Lejte, kakšne lep izraz ima za žensko mednožje. Ne? Tako zapeljivega čara. Gospoda se dolgo niso mogli zdramiti iz strmenja nad to deviško zapeljivostjo, ki je ležala stegnjena pred njimi. Le krničnik se je sovražno obrnil stran. Zdaj, če vam to povem, če sem prej rekel, da je bila ta oblast, ne, med obema vojnama še malo se stavljena tudi iz cerkvene oblasti, ne, se pravi, je bil med gospodo tudi mogoče župnik, ne, se lahko predstavljate, kako so oni, te stari, ne, naduti gospodje, gledali v lepo mlado žensko telo. Zakaj je pomembno, da se pa krničnik sovražno obrnil v stran? Zakaj ta del, ki sem ga zdaj označil, mislite, avtorju pomemben? Bi ima kdo kakšno idejo. Ej, ste pač stari, a ne, moški zmeri gledajo, pa smo mladi ali pa stari. Tega je bilo sram. Ni ga bilo sram. Sovražno se je obrnil stran. To se pravi, ga je strah gleda to. Kaj je sovražno, ne strah. To, kdaj bo moški, da strah gleda? Zato, ker je že to njegov sin gledal. Ne, sina ni zraven. Mislim, ne, on je to gledal. On je to že gledal. On je to probal, To je tako, kot če ste gledali, kaj že tale... Ameriška pita. Ne. Ta film, no, kot tamo pjeva, ko sin reče, to bi ja, pa ata reče, i tata bi sine. I tata bi sine. To, da je sin to videl, ni očitno naš. Dajte se še ostali vključiti. Zanima me, kaj vam ta stavek pove. Vsi gledajo, tudi duhovnik, ne? Pač moški gledamo žensko telo, tako je najbrž evolucijsko narejeno. Zakaj se... On je bil peder. Sovražno brzal, ni Podarki je na tele besedici. Sovražno. Sovražno. Ja, pa ni hotel gledati, kako? Sovražno je. Ja, jezen je bil. Tok jo sovraži, tok je nestrpen do nje, da je niti nje gole, čeprav je lepa, a ne, zapeljiva, ne more videti. Ta sovražnost preglasi vse, zato sem hotel povedati, da je s telimi izrazi, da je on zakrknjen, da je on skozi sovražen, zatejevana jeza, to hoče pokazati. Še celo Tokio je sovražil, da je niti gole ni mogel pogledati. Se pravi, on je niti ne dojema kot človeka, kot ženske, kot lepotice. Ne? To hoče avtor s temi kratkimi namigi pokazati. Ne? Pa sem mislil, da boste takoj poštekali. Pa vi vse druge stvari gledate. Ja, logično, profesor. Kdo pa ne pohotel razgledati? Ja, ravno krničnik, ne, se to je moj point. Ne? On je ja, pa ni logičen.
In seveda ni logičen. To hoče povedati, da ta njegova sovražnost je patološka, je bolestna, ne? Ker je naravno, da bo človek pogledal. Najbrž v prvo je, vas je najbrž šest tok stran, da malo pogledate stran, sam hiter se človek. Ni šanse. Ja, ne? Kaj ti meta, zapomnite, je res lepotica. Ne? Pol tudi še celo po šestem, sedmem otroku, ko se to začne na ženskem telesu poznati, je bila ona še zmeraj lepe postave. Ne? Malo jo opiše, na začetku jo to zelo lepo opiše. Veste, opiše jo kot tiso na, nekem, na neki planoti. Veste, tisa je listnato drevo. Ne, to je taka kmečka metafora. Bila je pokončna kot ena lepa jablana, recimo, bi danes rekla. Ne? No, torej, krničnik se obrne stran, ker je toliko sovražje, da je niti v razgaljenem stanju ne more pogledati. Ne? Začni birič, je naposled ukazal poglavitni gospod, ko je prišel k sebe. Ne? Skratka, opisan je, da so je to kar par minut gledali, da so zijali, a ne? Da so gledali jo in ona, njoj je bilo dejansko sram, ne pa, nje, ne pa njih. Ne? Birič je začel mazati z močno leskovo palico. Ne? Spet v filmu, če sem prav videl, so imeli dejansko bič, a ne? Tukaj je navadna leskova palica. Ta leska je najbolj tako drevo, da je imela kratke šibe, ki so najbolj bolele. Ne? Katijansko to je bo čisto realistično opisano. Ne? Kaj se zgodi, ko nekoga bičate na tak način? Ne? Danes je bilo to, ne vem, bolj sadomazo najbrž prizor, takrat je bilo to kazen. Kako koža začne pokati zaradi tega, ne? Ker je to tako močna sila na zelo mehni palici. Ne? Če bi ga splosko stvarjo, bi bila pač, ne vem, malo črnic, pa bi bilo stvar rešena. Ne? Tako pa začne koža na teh mestih pokati in vam bo začela brizgati kri. Ne? Skratka, ta prizor bo opisan veliko bolj drastično kot ta, ki smo ga pogledali v filmski verziji. Torej, Birič je začel mazati z močno leskovo palico, pri vsakem udarcu je nekoliko zategnil in po vsakem udarcu je nekoliko premolknil. Ko je prvič primazal, torej ko je prvič zadev s to šibo, se je zdelo, da se je palica prijela metinega telesa in da ga vleče k višku. Pri drugom udarcu in pri tretjem se je videlo le še nalahno drgetanje mesa in kože, pri naslednjih udarcih pa je bila golota že bolj podobna komaj vidno kipečemu testu. Vidite, kakšne drastične, nazorne prispodobe daje Voranca. Ne? To je nekaj, čemor bi rekel, če bi imel malo več realizma, naturalizem. Zelo podrobno začne gledati. Veste, da se koža začenja grbačati kot eno, ki peče testo. Ne? To danes si težko predstavljamo, ker najbrž ne pečete kruha vsak dan doma. Ne? Mogoče ste ga zdaj v samoizolaciji. Skratka, kaj se s kožo dogaja, ko jo bičate? Ne? Do 15 udarcev se ni izvil iz mete še noben vzdih. Spet taka drobna informacija, ki je zelo pomembna. Meta je zelo močno dekle. To, da trpi po nedolžem, ne da moč. Vsak bi začel stokati in vzdihvati. Do 15 udarcev ni še nič bilo. Ne? Oni so pa mislili, kako bo začela jokati. Ne? Kako bo takoj začela prositi za milost. Ampak ne, ona je pokončna in trpi po nedolžnem in noče pokazati, da trpi. Tedaj se je grešinski gospod ustavil Biriča. Meta, ali se zdaj odpoveš? Ne, da bi jih pogledala, je stegnila od sebe svoje roki, a ne, to je tam, kjer so jo najprej žgali predivo, jih pomolila predstav, da so se videli zaceljene brzgotine njenih ožganih dlani, ter rekla z glasom, ki je razodeval njeno trpečo odločno dušo. Kako bi zatrila to, za kar se že kri prilivala. Ne? Kot hoče reči, vi me kar mučite, jaz sem že to enkrat dala skozi in ne bom se odpovedala. Namaže jih še 15, ne? Skratka, zdaj smo že prišli do številke 30. Birič je narezal še 15 udarcev. Ti udarci niso mogli niti toliko omehčati, da bi se spustilo bolesten jok, kakor so njeni mučitelji pričakovali. Meta ni hotela tem trinogom pokazati, trinog je diktator, ne je nek nasilen oblastnik, pokazati, kako trpi. Toda, kar je zatajila samo premagovanjem občutkov, to je priznalo njeno telo, ki se je po slehernem novem udarcu začelo bolesno previjati. Ne? Spet to podrobnost. Ona sicer ne stoka, ne joka,
samo se začne zvijati, ne, pri tem, ker pač to je taka huda bolečina. Njena zadnica, ne, skratka tepejo jo tako, da je pač na hrbtu, pa na spodnjem delu telesa, njena zadnica je bila že prikrižena z debelimi marogastimi klobasami, iz katerih je tam, kjer so se križale, brizgala prva krija. Veste, to je toliko natančno opisano, da tega film dejansko ne bi mogel posneti, še danes. No, ok, kakšen Kristus v pasijon, če poznate ta film od Mela Gibsona, kjer je Kristus, Jezus na tak način, mičem, to že pokaže, no, ampak to je bilo z tisočkrat večjim proračunom, pa ne vem, z enomesečnimi pripravami, z make-upom, pa masko in tako naprej. Ne. Ta film je, ko smo ga pregledali, zelo strp, pa zelo skromno posneta. Ne. Torej, brizgala prva kri. Meta je že drgetala od bolečine in iz usi je vrelo neko krčevito grgranje, ne skratka stoka, ne, je pa to sopenje grgranje pride do nje. 30 je naštel Birič. Grašinski gospod se je nizko sklonil k meti in pobaral. Trdovratnica, ali si si premislila? Jaz si nima nič premišljevati. Ubite me. V tem kriku je bila obtožba, stud, izraz bolesti, sramote, gneva in zaničevanja. Samo prošen, ne, skratka, vidite, tudi po 30-ih udarcih, čeprav je že vse boli, pa že kri brizga ven iz teh njenih ran, ne, počene kože, ne prosi, da bi je dal, da bi jo rešili. To je gospodo še bolj razsrdilo. 50 je zavpil gospod, ne, skratka, nad 30, po 30-ih še 20, torej skupaj 50 udarcev s šibo. Birič pa, ki se ni več zanesel, da bo meta prenesla še nadaljnjih 20 udarcev po isti plati, je predlagal, naj slečejo modrc, da jo pretepe po golem hrbtu in križu. Gospoda pa se niso hoteli plesti s prekladanjem učenici, niti gledanje njenih oči. Birič je moral še teh 20 udarcev nasediti po spodnjem telesu, torej po spodnjem delu telesa. Ne, skratka, vidite, Birič, kolikor ima najbolj krvavo službo, se izkaže za najbolj humanega. To je mogoče na prvi pogled kontradiktorno, ampak tako je, ne, je rekel, ja, tukaj sem že, ne bo več zdržala, dajmo jo gor, dajmo jo obrniti, kar kolikor že narediti, ne, ampak gospoda reče, ne, po istem, ne. Seveda je to pol izjemno težko se bilo zaceliti, ne, predstavljate si, da imate cel hrbet pa zadnico prebičano, ne, kako je to treba privijati, kako niti ležati ne morate, ne, da bi vas bolelo. Ne. Pravijo sicer, da se je meta začela Biriču smiliti, pa je zategadal prizanesljive je mazal in skušal udariti tja, kamor prej še ni dosegal, ali kljub temu je bila meta že skoraj na koncu svojih moči, prej še sunkovito grgranje se je spremenilo v pridušeno zmeraj globje, zmeraj onemoglejše hropenje. Birič je po 50. udarcu vrgal palico na tla in se vprašajoče ozrl po svojih predstojnikih. Meta, ali se bo zdaj odpovedala, so gospoda poslednjič pobarali, pa tudi zdaj niso mogli dobiti drugega odgovora, kakor končajte me. Vprašajoče so se ozrli na krničnika, ki se ves čas ni ganil z mesta. Kaj naj storimo s tako trdovratnico? Te pitajo naprej, je zalajal mož, vidite, spet ta izraz zalajal je, ne, kot ne bi mogel normalno govoriti. Toda gospoda so bili pametnejši od njega in so videli, da ne morejo s tem nič doseči. Birič je prinesel veliko mokro plahto, v katero je zavil metine razbite ude, ter jo položil na široko klopo pisarni. Ne, skratka, prej jo je mučil, 50 udarcev je dal, ne, to je tudi njega kar fizično utrudila, ne, predstavljate si, če to si mojte predstaviti, da je z vso močjo udaru, a ne, z vso silo. Zdaj pa vidite, da jo nekako more še položiti, poskrbeti. Kakor hitro se je pa spet meta dobro zavedala, se je srce napolnilo s nepopisnim studom in sovraštvom do te skurne hiše in do vsega, kar jo je obdajalo. Ustala je po sili, če tudi z velikim premagovanjem, in se takoj napotila proti domu k materi. Ali je samo premagovanje vlilo to moč, da ni odšla osramočena, kako so ponavadi bežale iz greščine take grešnice, pač pa samozavestno in prezirno skozi dober loves. Vsi, ki so jih videli, so se čudili. Skratka, ona je mogla v takem stanju iče peš domov, noben je ni prišel iskat, mi so jo peljali v bolanco, a ne, danes bi bilo to seveda vse drugače. A ne. No, skratka, tukaj prvič se zgodi v tej zgodbi, da se krničniku kdo zoprstavi. Bo se videlo kasneje, se mu tudi duhovnik, pri ne vem katerem otroku to sami preverite, a ne. Tako, grašinski gospod, a ne, je rekel krničniku,
po mojih mislih ne more tu nihče priložiti. Ljubezen, ki prinaša take muke, je pregloboko zakoreninjena, da bi jo kdorkoli mogel izruvati. Krniček pa je bil seveda trmast, ne, samo v sovraštvo zavarovan in je rekel, jaz jo bom. Ne. No, kaj se je potem z Meto zgodilo, ne, zase tako drastično lahko predstavljate, kako je bila res ranjena in vsa razbita. En teden je prihtela v bajti, torej doma, ne, oni so bili bajtari pri mami, a ne, Meta se je zavlekla k materi, med teden ni prihtela v bajti, med tem je mati nekoliko pocelila rane, da se je mogla spet odpraviti v službo, to pot nekam pod peco. Mati je obdržala v bajti Gala, to je prvi, a ne, in Gabra, to je drugi otrok, in življenje je spet teklo svojo pot, a ne, skratka, to je realizem, a ne? Nič se ni zgodilo, nič ni nobene filozofije, nič ni takega, da bi se zdaj kaj zelo spremenilo. Seveda so se imela pa Meta pa Ožbej še naprej rada. Kris, kaj delaš? Nič ne delam. Dobro. Koliko otrok ste ime rodilo? 9. 8 ali 9? 9. Kaj je najmlajši? 9. Najmlajša je Nana. No, še eno stvar vam moram čisto zgodovinsko razložiti. Navada je, ne, še danes mogoče, lahko pri sebi preverite, da se prvorojeni imenuje po očetu. Skratka, prvi rojen sin ne ima tako ime kot njegov oče. To je Meta hotela pri vsakem od otrok dosež, ampak je imel duhovnik to pravico, da ker ni bil, ker ni bila, niso bili otroci rojeni v zakonski zvezi, a ne, so bili označeni za nezakonske, za pankrte, da je jim je dal svoje ime, a ne, in teli izrazi Gal, Gaber, Polbo Burga in tako naprej, te, ta imena kažejo, da je otroke s telimi imeni zaznamoval. To je bilo danes sociološko rečeno stigmatizacija. Torej, z takim čudnim imenom je duhovni hot otroka zaznamoval, da ta otrok je bil pa nezakonski, je bil pa rojen izven zakonske zveze. Domen je tudi recimo tako pogosto ime, že Jurčič ga obravnava v eni od svojih povesti. Danes so slovenska imena mečkom čudna. Danes bi bil Ožbej ime, ki je nenavadno, ali pa Anzelc, ali pa Francel, ali pa kaj podobnega. Ampak to so stara kmečka imena. Gal, Gaber, Domen so pa imena, ki so jih duhovniki dajali tem, za katere so hoteli pokazati, da z njim pa nekaj čudno v redu. A ne? No, ampak nekje pri tretjem, četrtem otroku, sami preverite, se duhovnik odloči, da zdaj pa konc, ne bom več podpiral krničnika in je Meti izpolnil željo in je dal otroka krstiti za ime, ki ga je ona hotela, torej za Ožbej. A ne bote pozorni, kateri otrok po vrsti je tak. Torej, danes se zdi to nepredstavljivo, ne, da kdorkoli lahko materi ali pa staršem prepove, kakšno imene imajo potomci. A ne? V teh časih, kot vidite, je bila cerkev še toliko močna, da so se to dovolili. A ne? Torej, zmer, ko boste to prebrali do konca, ne, za en del smo, začetka nismo, ti ste tudi po svoje zelo šokantno. Imejte pred sabo res Meto kot zelo močno junakinjo, bolj pogumno kot marsikater moški lik v slovenski književnosti. Na drugi strani so pa vsi njeni nasprotniki, na začetku so to dejansko razen materi vsi. Cela hiša Karličnikovih, razen Ožbeja, duhovščina, torej duhovnik, župnik, pa sodnija, potem pa bo postopoma ona pridobivala zagovornike, a ne? Bo duhovnik kmalo na njeni strani, potem bodo vaščani, torej njeni
sosedje je rekel, ja, pa se, če se imata to krada, ne se pa vzameta, ne, počas bo začel Krničnik zgubljati podpornike, boste videli, kako bo pol to rešil, a ne, ker z denarja se da vse kupiti tudi v glas ljudstva na koncu. A ne. Torej, bote pozorni, kaj vse je hotel Krničnik narediti, da bi preprečil to njuno zvezo. Ena najbolj zabavnih stvari po svoje je, tudi v dramski verziji to zelo lepo uprizorjeno, je rekel, ja, bom pa Ožbeja poročil s drugo. A ne. Takrat so lahko še starši določili, s kom se bodo otroci naredili, poročili in pripraviti celo poroko. Ne, najde nevesto mu, najde celotno glasbenike, kuharje, da skuhajo vse stvari. Kaj se zgodi na dan poroke? Ja, pobegno je. Pobegne od doma, no, to vidim, Benjamin je prebral in se to spomnil. A ne. Veste, največja sramota, mate poroko, ne, ogromno stroško je bilo to, ne, ker to so mogli vse zaklad živali, pripraviti vino, ne, ni ohceti brez vina, seveda, tudi v starih časih, ne. Vse je bilo samo, ženina ni bilo, ne, seveda se je za 3 dni nekam skril in prišel nazaj. A ni za 8, profesor? Dejansko, ja, mislim, da je za 8. Za 8 dni, pa prišel je pijan nazaj. Ja, tako, a ne. Torej, Ožbej se izkaže kot tak zelo negotov lik, en tak tipičen slovenski moški, a ne, ne more se izogant temu vplivu, ki ga ima oče nad njim, oče Krničnik. In seveda zato tudi umre, a ne. Metampol pa sama spravi gor 9 otrok. Še danes je bilo to težko, v tistih časih še veliko težje, a ne. No, torej, na koncu, to smo tudi že povedali, ko se ta zgodba konča, ne, kot veste, oče Krničnik potem nekje v eni točki umre, tudi Ožbej umre, se pol na koncu zgodba spet vrne nazaj tam, kjer se je začela, torej v okvirno zgodbo, v sedanjost, ker nic ni več, ni šlo jim naprej, a ne, ko je oče Krničnik umrl in zato so zdaj tam samo neke razpadle koče in dejansko gor živijo ravno metini otroci, recimo Nana. A ne. In, torej, čeprav v zgodbi se zdi, da je Meta ni bila nikoli srečna, da so se zgodili krivice, je ona, kot temu dostkrat rečemo, moralna zmagovalka. Ne. Na dolgi rok je izgubil Krničnik, zmagala je pa Meta oziroma njenetini otroci. Čeprav se je ne njej, ne otrokom, ni nikoli nič dejansko lepega zgodilo. Niso dobili ne nič denarja iz tega ven, ne kakšnih krivic poplačanih, a ne. Njo so že mlado, smo rekli, 2krat mučili, a ne. Če pol je kakšen prizor pomemben. Te stvari preberte. No. Tale samorastnik, ki vam ne bo vzela več kot 2 uri časa, tudi če počasi berete, pokazal sem vam, kako si lahko to tudi vam strojno na glas prebere računalnik, če imate Windowse. Bo tako nekje pol, no, nekaj bo od Cankarja, nekaj bo pa od samorastnikov.